Spoštovane, spoštovani, lepo pozdravljeni vnovič na mojem kanalu Greg Skort, Gregor tukaj z vami. In danes imamo eno bolj takšno pikro temo za obdelati. Danes sem se odločil, da je prišel čas, da je tisti čas v sezoni, ko bomo malo bolj realno pogledali na situacijo, si nalili čistega vina, naredili malo pro in kontra zadev in se dotaknili fizičnega problema oziroma fizičnega stanja Luke Dončiča, v kakršnem trenutno je, zakaj je temu tako, kakšni so razlogi za to, kako se s tem spoprijema, kako na to gledamo mi, njegovi oboževalci. Skratka, danes bo vse skupaj obrjeno malo drugače, ponavadi ga dost hvalimo oziroma samo igro okoli njega in Dallasa in tako naprej. Danes bomo pa mogoče malenkost bolj kritični, bolj realni, da temu tako rečemo. No. Skratka, če vam je morda tudi tak način všeč, če vam je bolj prav tako ali pa so vam bile prejšnje analize ravno tako všeč, pa že zdaj povabim, da se naročite na moj kanal Greg Skort. Tuli tale zvonček, ki se zraven pojavi, priporočam, saj samo tako dobite obvestila o zadnjih videih. Skratka, Luka Dončić v tem trenutku velja za poškodovanega igralca. Koliko je točno na tem, bodo pokazale naslednje analize, je pa dejstvo, da je zadnjo tekmo izpustil. Razlog naj bi bil nekoliko otečen gležen, vemo, da so tudi stalne težave s kolenom. Zadnje dve, tri srečanja smo evidentno lahko videli, da ga spremlja poškodba, da je bolečina prisotna, enostavno ni neke sproščenosti v igri, prave hitrosti pa letos še roko na srce nismo videli tistih pravih eksplozivnih gibov. Pa dobro, sej ne rečem, da je on znan po nekih eksplozivnih gibih, imamo košarkarje, ki so v tem segmentu igre veliko pred Luko, on to rešuje na nek drug inteligentnejši način. Ampak ja, mislim, da vemo, kaj sem želel s tem povedati. Zdaj le od začetka, kaj je bilo, spomnimo se, Austin Rivers mu je grdo padel takrat na nogo, peto, če se namotim, in mu je zraven gležna obrnilo še malo koleno, se pravi, verjetno so kakšni ligamenti malenkost natrgani. Najverjetneje nič resnejšega, zadeva, ki vsekakor potrebuje malo več časa, da se zaceli, malo več počitka, ampak ritem v Ligi NBA je strnjen, igra se praktično neprekinjeno, s tem je pa veliko manj časa, da se poškodba, ki bi se morala zaceliti, toliko težje celi, se pravi, rehabilitacija sama je s tem bolj omejena. Zdaj, zakaj pride do vsega skupaj? To je pač neko vprašanje, ki si ga navijači Luke non-stop zastavljamo. Je eden izmed tistih igralcev, ki je mogoče malenkost bolj nagnjen poškodbam kot ostali, predvsem temnopolti, no, košarkari, ki morda dajo nekoliko več na samo pripravo svojega telesa. Zdaj pa lahko v predsezoni veliko spremljamo, da Luka dela na svojem telesu, da upravlja individualne treninge s zato usposobljenimi trenerji, predvsem tukaj v Sloveniji. Jaz verjamem, da ljudje, s katerimi Luka dela, ki ga ob tem obkrožajo, da vejo, v čem je posel, da so strokovnjaki na svojem področju, jaz o tem ne dvomim. Me pa tukaj nekaj drugega skrbi, koliko se Luka drži fizičnih priprav, fizične priprave in vsega, kar k športnemu življenju enega elitnega košarkarja zraven tiče, koliko se Luka tega drži. No? So neke govorice, da zelo rad poseže po kakšni malo bolj slabše kvalitetni hrani, pa jaz sem zadnji, ki ga glede tega obtožuje. Verjemite mi, jaz sem zadnji. Ampak govorimo o nekem profesionalnem košarkarju, ki bi mu to morala biti prioriteta. Hkrati tudi vemo, da ima osebnega kuharja, da je gospod Demšar zanj skrbi oziroma za njegove obroke. Tudi to je dejstvo, to ni neka izmišljotina, to vemo, da je tako. Zdaj pa spet vse vidimo, Luka se poškoduje, manjka teden dni, pa ko ga pogledamo malo bolje, malo odblizu, ko ga kamera posname na klopi ali kjerkoli,
Ma z očesom lahko ocenimo, da je v enem tednu dobil malo bolj polna lička, če se me res lepo izrazim. Da je malo bolj buckast, malo bolj poln. Tako da mislim, da je Luka genetsko zelo k temu vrženo, da hitro pridobiva težo. To zna biti kar velika težava. Mislim, da je z enim med podjetjem, ki se ukvarja z zdravo tekočino, se zelo na robe sliši, ampak z neko pripravo napitkov, no, ki so bolj zdravi, regeneracijsko, napredni in tako naprej, biostil, če to ni zdaj prevelika reklama, skratka, ki mu onemogočajo, da bi v sebe dajal neke slabe stvari oziroma mu ravno pripomorejo, da v sebe da tisto, kar naj bi njegovo telo potrebovalo. To je samo ena izmed stvari, za katero vem, katero koristi. Vem, da so mu pri Dallasu predpisali tudi, da zaužije dosti sokov. Koliko je to koristno, mi je malo manj poznano, mogoče je kdo izmed vas ve, zato vas že zdaj povabim, da v komentarju izkoristite to možnost in pokomentirate, kako je glede tega. Že med počitnicami, se pravi, takrat, ko je NBA počival, sem objavil en video, koliko, kakšne obroke in predvsem kdaj Luka zaužije takrat, ko ni sezone. In takrat je vse skupaj izgledalo v redu. No. Se pravim, ne vem pa, kako je, ko se pač tega ne drži in kako dolgo to traja. No. Saj vemo, vsak ima svoje navade, ponavljam, jaz sem zadnji, ki bi ga obtoževal kakorkoli, ampak še enkrat govorimo o elitnem košarkarju, na nekoga se Dallas zelo zanese, vsi navijači in pa ga zato dobro plačajo. Ne. Tako da, to je mogoče ena takšna stvar, ki me nekoliko zmoti pri Luki, pa res upam, da je vse skupaj navidezno, ampak vseeno, ne vem, dejstva so nekoliko drugačna in ne govorijo v njegovo prid. Ne. Letos si praktično težko spomnimo neke tekme preko 30 točk, vemo, da jih je bilo v preteklosti, je bila to skoraj da redna praksa, celo preko 40 je šlo, letos še dobena. Ne. Odstotek meta je absolutno slabši kot prejšnje sezone. Ne. Celo najslabši odstotek prostih metov ima v svoji karjeri to sezono, 67,6%. Realno gledano je tole zelo, zelo slabo. Ne. Drugi najslabši met v karjeru trenutno izigra nasploh 44,5% in pa drugi najslabši met tej sezoni za 32,9%. To zdaj niso neke številke, na katere bi Luka bil ponosen oziroma zadovoljen. To smo lahko prepričani. Groba statistika nam pove 25,4 točke na tekmo, 8,1 skoka in 8,5 asistence. Po asistencah smo letos že razglavljali, zakaj je tako majhno in da bi lahko bilo komod veliko večje. O tem v prejšnjih analizah. Ne. Zdaj le uradno ima Luka, se pravi uradno, 201 cm in 104 kg. To pri kilogramih je zelo tako nepreverjena informacija, če se mene vprašamo. Skratka, že zdaj, kot že prej, no, sem vas povabil za kakšen komentar glede tega, pa še vas zdaj enkrat, no, ker me res zanima vaše mnenje, kako vi vidite vso tole situacijo. Jaz se bojim, da je pač tale hitra pridobitev teže ena izmed njegovih poglavitnih vzrokov za poškodbe. No. Enostavno noge ne zdržijo, čeprav komentirajo ljudje, ki se okoli njega, da gre za fanta, ki ima izredno moč v nogah. No. Jaz se res upam, da je tako, ampak navadno ravno pri nogah nastadamo. Dobro, gležnji so tak delikatna zadeva, ker gležen pri košarki je resna strana, kolena tudi. To hkrati pa ne tako pogosto, no. Ne vem ali pač kakorkoli, ni mi to všeč, da se to dogaja pri Luki kakorkoli. No. Tako, če si nalijemo čistega vina, glede tega bi Luka verjetno moral še kaj postoriti. No. Kot sem že malo prej dejal, tudi premalo počitka, vse skupaj botruje temu, moramo vedeti, da se je Luka praktično takoj po končani lanski sezoni
preselil v reprezentanco. Skoraj da ni imel pravega počitka, jaz mislim, da si je nek teden, mogoče dober teden dni privoščil na hrvaški obali in to je bilo praktično to. Pa če še kakšen teden ni skočil v Grčijo, to praktično pa tako dolgi sezoni ni nič. Sledile so priprave z košarkarsko reprezentanco Slovenije, olimpijske igre in vemo, da je bila tudi ta izkušnja zelo izčrpljajoča za Luko. Sladka seveda, ampak je zelo verjetno terjala tudi svoj davek. No. Po koncu te sezone Lige NBA pa ne bo bistveno drugače, kajti vemo, da sledi evropsko prvenstvo, kjer bo Slovenija branila zlato medaljo. Tako da še manj počitka. Čeprav je Luka mlad, bi bilo fajn tole nekoliko omeniti, kakorkoli. Še druga zadeva, ki se jo želim dotakniti, kar je že nakazal Jason Kidd na zadnji novinarski konferenci, oziroma zdaj že predzadnji, ko je dejal, da se mora Luka izogibati teh debat, pravih debatnih kroškov s sodniki. Se pravi, z delilci pravice Luka nekoliko preveč komentira. Ne? Predvsem ga sfrustrirajo situacije, po katerih se igra nadaljuje, pa Luka misli oziroma je mnenja, da bi moral biti nad njim dosojen prekršek oziroma osebna napaka, kakorkoli. No. Zdaj le, neke težke pravičnosti v svetu ni, to vemo vsi, s tem moramo živeti in iti naprej. Ne. Preveč se ozirati nazaj nikoli ni dobro, pač to je neka moja filozofija, z katere se držim in pač na tak način probam delovati vsak dan. Zdaj le, Luka je zelo temperamenten človek, igralec, to mi je povsem jasno, to sprejemam in to spoštujem. Zdaj, Kidd mu je v tem primeru želel samo najbolje. Zakaj? Zakaj? Napačno vprašanje. V glavnem, Kidd je sigurno izkušenejši od Luke, to je dejstvo in ve, kaj govori in ve, kaj prinesejo vsa ta kriganja. Lejte, če vas nekdo non-stop nerga, slejko prega boste začeli malo ignorirati. Ali pa, če imate to moč, kot jo ima sodnik, mu boste dosedili tehnično, ker ga boste imeli enostavno dovolj. V lanski sezoni je bilo tega preveč, toliko, da mu je praktično bilo že zagroženo, da bo moral eno tekmo izpustiti, vkolikor se ne bo zadržal. Mislim, da je samo ena tehnična še manjkala do tega scenarija. Letos je glede tega roko na srce boljši, ampak v zadnjih tekmah, ko so rezultati dala se nekoliko padli, se je živčnost pri Luki občutno povečala. Kaj se zgodi? Luka gre v prodorne, dobi dosojene osebne napake, pogled usmeri proti sodniški trojki, v tistem trenutku začne zaostajati v obrambi in nasprotna ekipa je v protinapadu. To se ni zgodilo enkrat, niti dvakrat, niti trikrat, po moje se je letos zgodilo že desetkrat. To ni v redu. Takšne stvari je treba nekoliko omejiti, če se le da čisto omejiti, ker ni potrebno. Vse je res, Luka je super zvezdnik, ima nek renome pri sodnikih, pa še zdaleč ne takšnega kot drugi ameriški košarkarji, tipa LeBron James, Steph Curry in tako naprej, niti blizu. Ker posebno zaradi tega, ker prihaja iz Slovenije, pa še bi kaj rekel, pa ne bi rado me kdo obsodi česarkoli. Skratka, jaz bi več energije v tem primeru usmeril v koncentracijo, predvsem tukaj govorim o prostih metih. Jaz mislim, da bi tudi sodniki nekoliko drugače gledali na Luko, če bi on jim dal malo več mira. Pač to je moje osebno mnenje, tudi tukaj vas povabim, da vi napišete svojega, ker me izredno zanima, kaj mislite o tem. In lahko malo podebatiramo, kot zmeraj. Tako, to je to za danes. Hvala lepa še enkrat, da me spremljate, oziroma da spremljate mojo analizo, highlights-e. Predvsem na zadnjo analizo je bil odziv odlično. Kar nekaj novih naročnikov, to me izredno veseli in vas lepo pozdravljam. V tem primeru, no. Gregor, sem bil z vami iz Greg Sporta, še enkrat lepa hvala, če še niste naročeni, torej vas ljudno vabim, da to storite zdaj za najnovejše analize, highlights, da boste v njih takoj obveščeni. Do naslednjič
imejte kar se da lep dan, noč ali jutro, kadarkoli to poslušate. Lep pozdrav!